Pa mogoče mal čistko, če razmisliva, kje bi pa lahko neko generativno umetno inteligenco pa uporabil zdaj na tem Golden Recordu? Se mi zdi, da za grajenje Golden Recorda rabimo predvsem machine learning sisteme. Ja? Torej, ves ta fuzzy matching se daje čist z machine learningom, ki ga tudi sami natreniramo na svojih podatkih, ki smo jih na roke potegali. Velik segmentov, ki jih delamo v CDP-jih, so spet narejeni z machine learningom. Zdaj, kjer pa pride generativna umetna inteligenca v igro, je pa ravno v tem, da mi imamo dober 360 pogled na stranko, ki ga lahko ponudimo large language modelu, torej generativni umetni inteligenci za obdelavo, ker to, kar je nekako danes premisa, ideja je, da v prihodnosti, pa tudi že danes ni, torej ni pomembno, kater LLM model jaz kot podjetje uporabljam, pomembno je, kakšen kontekst, kakšen profil stranke mu lahko ponudim za, v obdelavo. Ne? In zdaj, če bom jaz imel več podatkov v stranki, bolj celovite, bolj točne, bolj kvalitetne, bo lahko output large language modela povsem drugačen, kot če jaz uspem navršiti noter samo nekaj podatkov iz enega sistema. Tako da predvsem v tem vidim vrednost povezovanja Golden Recorda pa generativne umetne inteligence.